Spoštovane dame, cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni na slavnostni seji občinskega sveta ob prazniku občine Domžale. Na oder vabim slavnostnega govornika, župana občine Domžale, Tomija Dragarja. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, spoštovani podžupani, gospa Renata Kosec, gospa Jana Miklavčič, spoštovani častni občani, gospod Peter Primožič, dr. Miroslav Stiplošek, dr. Velimir Vulikič, spoštovani poslanec Kamal Izidor Šaker, predstavniki sosednjih občin, letošnji nagrajenci, spoštovani dragi gostje. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu na slavnostni seji občinskega sveta občine Domžale, namenjeni 19. aprilu, prazniku naše občine. Spet je prišel čas za praznovanje, za podelitev občinskih priznanj tistim posameznikom, ki so svojim delom v občini storili nekaj več. Nekaj, na kar smo ponosni, kar cenimo in česar si želimo tudi v prihodnje. Zdi se, da je prav občinski praznik tisti, ko se vam, dragi nagrajenci, lahko zahvalimo za vaš trud in trdo delo. Skupaj tako častimo tiste generacije, ki so si skozi obdobja prizadevale za gospodarski razvoj naše občine, kvalitetno življenje občank in občanov ter 19. april 1952, dan, ko so bile Domžale proglašene za mestno občino. Lahko rečemo, da danes praznuje občina, ki sledi razvoju in je v stiku z nenehnimi spremembami, našimi željami, potrebami in zahtevami. Domžale so zelo bogato mesto in to zaradi ljudi, ki tu živimo in ki nas bogatite. Sodelavci si prizadevamo, da bi občanom nudili varen in prijazen dom, zato veliko energije, truda in finančnih sredstev vlagamo tudi v področje socialnega varstva. Trudimo se, da bi bili čim bolj odprti in dostopni vsem občanom, saj se zavedamo, da uspeh pri razvoju občine ni individualen, temveč rezultat timskega dela.
To moramo imeti v naši zavesti in tako delovati tudi v prihodnje. Naša želja je, da bi bilo mesto v čim večji meri dostopno vsakomur, še posebej pa najbolj ogroženim, otrokom, starejšim, socialno ogroženim, slabovidnim, slepim, gibalno oviranim, gluhim in naglušnim kot tudi drugim osebam z omejitvami. Zavedamo se, da je ena naših nalog zagotavljanje enakih pravic in možnosti vsem občankam in občanom. Domžale se ponašajo številnimi nazivi, med drugim tudi z nazivom energetsko najbolj učinkovite občine med velikimi občinami, kar kaže na to, da naša prizadevanja ne ostajajo neopažena. Tudi v prihodnje se bomo trudili ustvarjati najboljše možne pogoje za življenje v naši občini, za vse generacije in za vse občane. Želimo si ostati prijazno, varno in lepo urejeno mesto, v katerem se prebivalci in obiskovalci dobro počutimo. Čutimo veliko obvezo in hkrati čast, da ohranimo in razvijamo naše mesto za prihodnje rodove. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, hvala vam za vse, kar ste za nas in našo skupnost postorili v preteklosti, na vas pa seveda računamo tudi v prihodnje. Ponosni smo, da živite in delate z nami. Verjamem, da ste ponosni na nagrado, ki jo danes prejemate strani občine Domžale. Zavedajte se, da ste med redkimi izbranci, ki jih je doletela ta čast. Čast, ki ste si jo prislužili in zaslužili sami. S svojim delom, svojimi rokami in svojo zagnalostjo. Iskreno vam čestitam za vse vaše dosedanje dosežke in vam želim še veliko uspehov pri nadaljnjem delu. Upam, da za vami stoji vojska ostalih občanov, katerim ste vzor, ki vam bodo želeli slediti in vas posnemati. A to pomeni veliko odrekanja, ljubezni do dela, ki ga opravljate, odgovornosti in vztrajnosti, da premagate vse ovire, ki vas stojijo na poti do zmage. Zato vam, spoštovane nagrajenke in nagrajenci, skupaj s čestitkami za izjemne dosežke, izrekam tudi željo, da bi svoje očitno izkazane zmožnosti znali razvijati, uporabljati, ne le v svoje dobro, pač pa v dobro vseh nas. V prazniku občine Domžale vam ter vsem občanom in občankom iskreno čestitam in želim prijetno praznovanje. Spoznavajmo se in praznujmo skupaj. Po proslavi vas vse skupaj vabim, da nazdravimo nocojšnjim slavljencem in slavljenkam, vsem nam in naši občini, ter si zaželimo veliko uspehov tudi v prihodnje. Srečno vsem skupaj. Teče bistra voda, njege ime mora, na njoj plava šajka ladja, srebrom okovana. U njej siti djevojčica, tenka pa visika. Bregom jaše mlad katana, a srčno se smeje. Pomož Bože, djevojčica, Bog daj moja mila. Da bi znala, da bi moja bila, s mlekom bi se ispitala, kaj bi lepša bila. Šikom bi se opazala, kaj bi drža bila. Na vrste bi postajala, kaj bi večja bila. Ne sam pija mlad katana, devojčica mlada, ti sam sinke porodila, ještě ti bi rada.
To si voli turški paša, ki se Turkom prav obnaša, kak bi vojsko skupaj spravil, da bi sisek pod se zgrabil. Hasan paša, sem trtje po hiši hodi, misel se mu v glavi blodi. Pa jo znajde volčja glava, meni, ta bo najbolj prava. Svojo vojno skupaj z brati, jo pod sisek celo gnati, a ni moč čez kopo priti, prašajo ga, kaj bo striti. Paša stopa v potopci, gromeč boben nosi v roci, jezen, trdno vam teleba, da raznega se do neba. Gromeč boben nosi v roci. Ves togot na rokni paša, ki se Turkom prav obnaša. Prek si vrvi potegnite, koš po vrhu naložite. So tako mu naredili, preko kope se spustili, pa pod sisek se nabrali, tam se v rove zakopali. Turki so na slovensko ozemlje prvič vpadli leta 1408, ko so izropali okolico Metlike. Njihovi roparski pohodi so trajali dobrih 200 let. Turki so požigali vasi, plenili živino, pridelke in denar, pobijali ljudi, jih zasužnjevali, mlade fante pa so ugrabljali in jih prevzgajali v janičarje, ki so bili tudi najbolj nevarni vojaki Osmanskega carstva. Pod njihovimi napadi so najbolj trpeli ljudje na Kočevskem, Krasu in Beli krajini, zato so začeli okoli cerkva na strmejših hribih graditi tabore in mesta utrjevati z obzidji. Po hribih pa so organizirali straže, ki so s kresovi opozarjale na prihajajoče napade. Kaj stori pa turški paša, ki se Turkom prav obnaša? Na tla sere list napiše, pošlje poglavarju hiše. List napiše. Ala, moje dame, siški vrli poglavare, ali se hočeš mi podati, ali mi hočeš glavo dati? Mu odpisovi Adame, siški vrli poglavare. Nočem zlepo se podati, nočem tudi glave dati. Hočem rajši se braniti, siški poglavar še biti. Se mi bodete kesali, krancev niste še poznali. Nočem zlepo se podati. Kaj mi jame zdaj, Adame, siški vrli poglavare? Piše liste, da povelje, nestih reče v 3 dežele. Štajersko, Koroško, Kranjsko, v lepo zbornico Ljubljansko, da je prišel turški blisek, da nam hoče vzeti sisek. Turki so svojo največjo vojaško moč dosegli sredi 16. stoletja in ko so zavzeli Bizantinsko cesarstvo ter še Bosno, so njihovi vpadi preko Hrvaške sledili vsako leto. V tistem času se je v Belo krajino naselilo precejšnje število hrvaških in srbskih beguncev imenovanih Uskoki. Na Hrvaškem pa je nastala tako imenovana vojna krajina. Deželne vojske so bile pri posredovanju proti Turkom prepočasne, zato je bilo odločeno, da dežele najamejo stalno vojsko. Za njeno vzdrževanje je moral vsak prebivalec dati 1 dinar na teden, kar se je pridružilo še ostalim dajatvam večinoma kmečkega prebivalstva. Zaradi turških upadov, vojn, bolezni in različnih davkov se je njihov položaj slabšal, zato je v obdobju dobrih 250 let prišlo do 5 večjih kmečkih uporov in okoli 140 manjših krajevnih uporov.
Beli list, ljubljanci bravi, med seboj so tako djavi. Iščimo si pomočnika, zdaj je sila prevelika. Turk, če vzel nam sisek bode, nam na robe vse pojde. Mest Ljubljana bo pokrajina, kranjska dežela, turška drajna. Hitro si pomoč iščimo, gospod Ravbarju pišimo. Ve in zna on vojsko vodit, pred vojaki spredaj hodit. Beli list so napisali, ga na Krumperk mu poslali. Tam prebiva Jaki Ravbar, nepremagan konjski glavar. Ravbarji so bili stara kranjska plemiška družina, ki naj bi izhajala s Koroške. Družina naj bi še iz časa karantanskih vojvod imela privilegij, da lahko med smrtjo enega in ustoličenjem novega vojvode ropa podeželje. Prvi v listinah omenjeni zastopnik tega rodu je bil Matija Engelšalk, okoli leta 1370. Ravbarjev rod se je iz Koroške razširil po Kranjski, Štajerski in Erdelski. V 15. in 16. stoletju so bili med najodličnejšimi družinami na Slovenskem. Baronski naziv so prvič prejeli leta 1516 zaradi izjemnih dosežkov v službi države in cesarja. Njihova glavna rezidenca je bil grad Kravjek pri Muljavi. Ravbarji so bili lastniki gospodstva Krumperk do začetka 17. stoletja. Na Kranjskem so izumrli v 19. stoletju.
Lina je hodil se odpirat. Robert zjutraj rano vstajal, se po gradu je sprehajal, Line hodil si odpirat, dol na zlato polje gledat. Oziravši se okoli, zdaj zagleda v ravnem polju, mladega poba urno teči, bele liste v roci nesti. Zagleda v ravnem polju, mladega poba. Robert se ob dlanu poči, hitro mu naproti skoči, bele liste brž pogleda, paši se na glas posmeja. Stopi gori v svoje Line, do gospoje Katarine. 2 nedelje bodi zdrava, da jo s pašom zaigrava. Res, da gospe Katarini je plahota v taki sili, za gospoda se je bala, mu je sabljo pripasvala. 2 nedelji bodi zdrava. Glas od gospodov hlapce kliče, 18 svoje čiče. Zorje, zdravši se zmigajte, brze konče napajajte, jih sedlajte, obrzdajte, koj na vojsko napravljajte. Hodno v zidano Ljubljano, trdno, visoko in prostrano. Alma perché t'affliggi a tutte cose, alma perché t'affliggi a tutte cose, per un'ingrata amata come fede. Ahimè, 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 donna crudele, perché non ami il tuo servo fedele. Coglio ti sto soffrando, se mi vuole, coglio ti sto soffrando, se mi vuole, e con l'altro consente fedele. Ahimè, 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 donna crudele, perché non ami il tuo servo fedele. Ma tu non li conosci, donna ingrata, ma tu non li conosci, donna ingrata, te ne pentirai così una fiata. Ahimè, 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 donna crudele, perché non ami il tuo servo fedele. Hlapci konje zasedali, vsi ročno zadarjali, pred se konica ne ustavi, šele pri zeleni Savi. Robert klicati brodnike, pod čevlučami voznike, le na noge, le vstanite, nas prek Save predružite. So brodniki še vsi spali, za volvod se vozi bali. Save velike prederoče, čez bregove nastopijoče. Pravi Robarju Andreje, voda sega že čez breje, mi ne moremo voziti, vi v Ljubljano pa ne priti. Robar še zakličal drugo, svetlih zlatov dal ljubo. Si brodniki pomignili, rekli, še ga bomo pili. Kmalu brodniki zakrmili, so Boga lepo prosili, da bi jih zdrave še vozili, turške jašpre si služili. Zlate Robar jim podati, jadrno pa zadarjati, preko polja do Ljubljane, trdne, visoke in prostrane.
Glavna rezidenca Adama Ravbarja je bil grad Kravjek pri Muljavi, a se je največ zadrževal na gradu Krumperk v bližini Domžal. Literatura največkrat navaja, da so bili plemiči Ravbarji lastniki posestva Krumperk od 16. do 17. stoletja. To je razmeroma kratek, a odločilen čas za današnjo podobo renesančnega dvorca. V virih izpričani zakoniti lastnik obeh posesti je bil od leta 1579 do 1616 Adamov oče Kozma Ravbar. Adam Ravbar je umrl leta 1595 na Kravjeku, pokopan je v družinski grobnici v farni cerkvi svetega Kozme in Damjana na Krki na Dolenjskem. Poročen je bil dvakrat in je imel 6 otrok. Gospod Ravbar, dram Ljubljance. Oj, Ljubljanci, oj, zaspanci, brž iz pernice stajajte, brž na vojsko napravljajte, brž na vojsko napravljajte. Pa za Ravbarjem hodile so Ljubljanke, ga prosile, srebra, zlata ponujale, družete si odkupovale. Ravbar: gospe tih in mamke, potrpite malo samke, zdaj ni časa podkupovati, sila se je vojskovati. Meji žuga turški blisek, hoče nam požreti sisek. Turk, če nam vzel sisek bode, nam narobe vse pojde. Vam Ljubljana bo pokrajna, stran Dolenjska, turška drajna. Boben zdaj mu zaropoče, da preslišat ni mogoče. Po ohranjenih zapisih in legendah je bil Adam Ravbar značilen predstavnik svojega stanu in časa, vojak in posestnik v enem. V največji vojaški preizkušnji svojega časa se je izkazal tako častno, da se je njegovo ime zapisalo v slovensko zgodovino. Za poveljnika deželnega plemiškega poziva je bil izvoljen leta 1590. Kar nekaj pomembnih Ravbarjev je zaznamovalo slovensko zgodovino. Krištof Ravbar je bil drugi ljubljanski škof. Tržaški glavar baron Gašper Ravbar je v letu 1484 premagal zadnjega roparskega viteza na Slovenskem, Erazma Jamskega. Posebnež med Ravbarji pa je bil Andrej Eberhard Ravbar, ki je slavil po izredni velikosti in telesni moči. Iz Ravbarjevega rodu pa je izhajala tudi Ana Marija Ravbar, mati Janeza Bajkarda Balvazorja. V kratki in siloviti bitki pri Sisku 22. junija 1593 so krščanske čete premagale številčno 3-krat močnejšo turško vojsko pod okriljem Hasana Paše Predojevića, ki je bila prvič poražena po turški ofenzivi v 90. letih 16. stoletja. Hrvaške in slovenske dežele ter pretežni del Evrope je zajel zmagoslavni zanos. Na čelu krščanske vojske so bile hrvaške čete pod vodstvom bana Tomaža Erdödija, karloške, kranjske in istberske čete pod vodstvom Andreja Turjaškega in nemške čete Ruperta Eggenberga. Številčnost krščanske vojske ocenjujejo na okoli 4000 do 5000 vojakov. Adam Ravbar je v bitki odločilno pripomogel k zmagi nad Turki. Pod vodstvom Andreja Turjaškega je poveljeval manjšemu konjeniškemu oddelku kranjskih strelcev z ognjenim orožjem. Njegov sloves nepopustljivega bojevnika so Slovenci s krepitvijo narodne zavesti povzdignili šele v ljudski pesmi v 19. stoletju. Kljub odločnejši prisotnosti drugih poveljnikov v tej bitki se je Adam Ravbar kot poseben uspeh Kranjcev navezal na slovenski vojaški ponos, ki je bil za tisti čas razumljivo kranjsko-pokrajinsko obarvan, saj so v drugih vojaških formacijah prevladovali Hrvatje in Nemci. Ravbar si vojakov zbere, dol pod Sisek z njimi dere. Tolk je Turka na terišču, kolikor mravelj na mrelišču. Naprej v deri je Ravbar tekel, velikmu hlapcu vstopi rekel: zlezi na visoko drevce, gledaj dobro na banderce. So banderci videt beli, trdno mujo bomo imeli. So banderci pa rodeči,
nič ne bodimo boječi. Turka bomo pozobali, kakor da bi črešnje brali. Pred miru ne bomo djali, kakor da ob tla ne djali. Hlapec vidi vse rodeče, tostri krance vse goreče, tako Turka se zagnali, da so vsega posavljali. Zmaga! Kaj čakaš, paša, kaj stojiš, vas na pasti se bojiš? Koburja sem smo privihrali, podrli mesta poteptali, in ti kot kravelj jamničar, počigal da si bojni žar. Od zmage vodil si do zmage, tovariš na svoje drage. Za nami Bog je slavni svit, pred nami trese vse svit. Od bistre Bosne do Savine poznajo čovri nas Turčine. In tukaj paša sin obstal, in ti vasi si zdaj se zbal. Zakaj vaš danes pomahuješ in tratiš čas in premišljuješ? Postoj, še Osman Bog, postoj, še dosti časa je za boj. Glej tam pod drevjem hišo bilo, kraj ni tam vidiš lika bilo, minulo
Na oder vabim župana občine Domžale, gospoda Tonija Dragarja, in predsednika odbora za občinska priznanja, proslave in prireditve, gospoda Joška Korosca, ki bosta podelila nagrade in plakete občine Domžale. Nagrado občine Domžale prejme Boštjan Urbanija za njegov prispevek k razvoju športa, posebej v smučarskem klubu Ihan. Boštjan Urbanija je smučarski tekač, ki je veliko prispeval k razvoju športa tako v smučarskem društvu Ihan kot občini Domžale. Diplomirani inženir strojništva je strokovno znanje vgradil v snežni teptalec. Pomembna je nadgradnja biatlonskega orožja za najboljše slovenske biatlonce. Smučarskemu klubu Ihan pomaga pri zagotavljanju finančnih sredstev, pri pripravi in izvedbi smučarskih tekmovanj, je pa tudi član organizacijskega komiteja Pokljuka. Veliko prostega časa in nenazadnje materialnih sredstev namenja ureditvi športne infrastrukture v športnem parku Ihan. Poleg teka na smučeh in biatlona se ukvarja še z drugimi športi. Nagrado občine Domžale prejme Društvo za modelarstvo in aeronautiko Modra ptica ob 40-letnici za uspešno delo in vključevanje vseh generacij v tehnično kulturo. Društvo za modelarstvo in aeronautiko Modra ptica je v 40 letih aktivnega delovanja postalo eno najbolj prepoznavnih tovrstnih društev na področju modelarstva v Sloveniji. V svoje delo vključujejo vse generacije, posebno skrb pa namenjajo izobraževanju in usposabljanju mladih za tehnično kulturo, številnimi prireditvami pa promovirajo to področje tehnične kulture doma in v svetu. Uspešni pa so tudi po organizacijski in tekmovalni plati. V zadnjih letih so uredili modelarsko stezo med Dobom in Krtino, kjer se redno zbirajo, organizirajo srečanja in tekmovanja. Nagrado občine Domžale prejme Aljaž Jakob Kaplja za tekmovalne uspehe pri tenisu. Teniški klub Domžale pri svojem delu posebno skrb namenja najmlajšim generacijam tenisačev, ki so se in se še uvrščajo med najbolj perspektivne igralce doma in po svetu. Med njimi je tudi Aljaž Jakob Kaplja, ki je na področju tenisa dosegel vidnejše rezultate na mednarodnih tekmovanjih. Je aktualni državni prvak 18 let v kategoriji posameznikov, enak uspeh je dosegel med dvojicami. Kot najmlajši tekmovalec pa se vsako leto udeležuje tudi Masters turnirja v Portorožu. Nagrado občine Domžale prejme Drago Marjenovič za dolgoletno požrtvovalno delo v društvu.
Drago Mrdjenović je kljub 86 letom še vedno aktivni član čebelarske družine Krtina Dod, pa tudi član PGD Vir in PŠK Budničar. Čebelari že več kot 60 let in je opravljal funkcijo predsednika čebelarske družine Krtina ter čebelarskega društva Domžale. Čebelari s 45 čebeljnimi družinami in rad pomaga strokovnimi nasveti kolegom. Za požrtvovalno in dolgoletno aktivno delo je prejel najvišja priznanja. Že več kot 40 let je član PŠK Budničar. Pomagal je pri gradnji balinišča, kot požrtvovalnega človeka ga poznajo tudi gasilci, katerih član je od leta 1943 v PGD Induplati in PGD Vir, kjer je opravljal pomembne funkcije. Nagrado občine Domžale prejme Janez Šprajcer za dolgoletno sodelovanje v glasbenih skupinah. Janez Šprajcer je član godbe Domžale od leta 1963, v njej je 4 leta opravljal funkcijo tajnika. V simfoničnem orkestru Domžale Kamnik igral od začetka leta 1971, je nepogrešljivi tovkalist, specialist za timpane, pa tudi ostala tovkala mu niso tuja. Njegovo glasbeno sodelovanje je profesionalno zanesljivo in strokovno, pri vseh dirigentih velja za iskrenega sogovornika in je v strokovnih krogih zelo cenjen. Je uspešen poslovnež, zanesljiv in odgovoren, vedno pripravljen pomagati sočloveku. V življenju in delu velja zanj reklo, pomembnejša od besed so dejanja.
plaketo občine Domžale prejme Zdenka Katkič za prizadevno delo na področju šole zdravja. Zdenka Katkič je predsednica društva Šola zdravja, ki ima tudi v naši občini veliko članov. Je srčna oseba, ki je vedno pripravljena na pogovor o razvoju, rekreaciji v pozitivno smer. S svojim večletnim prizadevnim organizacijskim delom v društvu Šola zdravja skrbi, da se velika množica starejših, včasih tudi osamljenih, najde v programu rekreacije ter pridno telovadi vsako jutro ter na tak način poskrbi za svoje zdravje. Ne gre samo za vadbeni proces, ki se v raznih barvah dogaja po občini Domžale in Sloveniji, temveč tudi za povezovanje vseh, na katere smo pozabili, ki ostajajo doma, in tudi tistih, ki iščejo priložnosti za povezovanje in prijetno druženje. Zdenka Katkič se na tem področju angažira in predaja v celoti, hkrati pa zna delati, spodbujati, bodriti, opogumljati za aktivnosti pri ohranjanju zdravja, pa tudi poskrbeti za preventivo. Bronasto plaketo občine Domžale prejme Društvo podeželskih žena za 40-letno uspešno delo pri organizaciji podeželskih deklet in žena. Društvo podeželskih žena Domžale že 40 letja pridno dela in opozarja na položaj kmetij, posebej pa kmetic, ter se prizadeva za izboljšanje kmetijstva in položaj kmečkih gospodarstev in družin. Članice, vsaka zase ter vse skupaj, izmenjujejo izkušnje in skušajo pripomoči, da bi se glas kmetic slišal tudi v občini Domžale. Ob pridnem delu na kmetijah in skrbi za družino si blizu 100 članic vedno najde čas za delo v društvu. Posebno skrb namenjajo pridelovanju zdrave hrane, organizaciji strokovnih tečajev, ekskurzij in predavanj, z dobrotami se predstavljajo na sejmih in prireditvah ter osrednji razstavi dobrote slovenskih kmetij na Ptuju. Sodelujejo z drugimi društvi in Zvezo kmetic Slovenije, osnovnimi šolami, krajevnimi skupnostmi ter občino in prispevajo promociji občine ter dobremu delu društva, kjer najdejo tudi priložnost za prijetno druženje. Bronasto plaketo občine Domžale prejme Aleš Erjavšček za prizadevno delo pri urejanju hale komunalnega centra Domžale in na področju športne rekreacije. Aleš Erjavšček že dolga leta z dušo in srcem dela v dobrobit občine Domžale. Posebej njegovo delo povezano s halo komunalnega centra Domžale, saj je, po mnenju nekaterih, pravi dobri duh dvorane. Sodeloval je pri njeni obnovi kot skrbni gospodar dvorane, pa že več kot 10 let skrbi, da je ta po urejenosti za vzgled in ponos Domžal, ter tako prispeva k promociji ter prepoznavnosti tako košarkarskega kluba kot naše občine. Posebej nepogrešljiv je pri organizaciji športnih dogodkov, med katerimi omenimo Evropsko prvenstvo v košarki za mlade do 20 let.
posebej prizadevanje pri organizaciji dobrodelnih koncertov in prireditev, kjer je njegovo prostovoljstvo še posebej pomembno. Že več kot 3 desetletja je aktiven na področju športne rekreacije kot vodja Sokola, veteranske ekipe košarkarskega kluba Domžale. Srebrno plaketo občine Domžale prejme Igor Kuzmič za prizadevno delo pri varovanju naravne, zgodovinske in kulturne dediščine ter pospeševanju turizma. Ime Igorja Kuzmiča je tesno povezano z aktivnostmi na področju turizma v Radomljah ter celotni občini, saj so mnoge posebnosti naravne, zgodovinske in kulturne dediščine bile odkrite in postale prepoznavne prav zaradi Kuzmičeve pronicljive raziskovalne vneme. Vedno je znal poiskati strokovnjake ter somišljenike in jih spodbuditi k sodelovanju pri številnih projektih s turističnimi, kulturno-zgodovinskimi ali naravovarstvenimi vsebinami. Rezultati teh so bile navadno izdaje pisnih dokumentov, zgibanke, brošure, vodniki, s katerimi je potešil mnoge radovedne obiskovalce in raziskovalce. Člani turističnih društev ga poznajo kot navdušenca in navduševalca različnih dogodkov. Opazna so njegova prizadevanja v okoljevarstvenih vprašanjih. Opozarja na tujerodne invazivne rastline in njihovo zatiranje, prospekt mlake in tako naprej. Zanimanje za lokalno tradicijo ga je prepričalo, da so Domžale zrasle na slamnikih. Tako je pomembno prispeval postavitvi slamnikarske zbirke, kot sodelavec v muzeju, pa pripravlja in organizira dejavnosti za obiskovalce, delavnice za vse generacije. Sodeloval je tudi pri muzejski postavitvi razstave o Adamu Ravbarju, velik pa je tudi njegov delež pri pripravi in izvedbi slamnikarskega sejma, ki vse bolj postaja tradicionalna privlačna oblika spomina na nekdanje pridne domžalske slamnikarje. Zaradi odsotnosti bo priznanje izročeno prejemniku iz rok župana v naslednjih dneh.
Zlato plaketo občine Domžale prejme profesor Tomaž Habe za življenjsko delo na področju glasbe. Profesor Tomaž Habe je v širšem slovensko-glasbeno-kulturnem prostoru pustil veliko sled. Od leta 1972 je redno deloval v slovenskem glasbenem šolstvu, največ v Ljubljani in Domžalah. V Ljubljani je kar 28 let služboval kot predstojnik glasbeno-teoretičnih predmetov ter dirigent mešanega pevskega zbora in simfoničnega orkestra srednje glasbene in baletne šole. Posebno skrb je namenil po ustvarjanju slovenskih glasbenih del, poučeval pa tudi na Akademiji za glasbo. Za svoje delo je prejel veliko priznanj, med njimi mu je priznanje za pomembna umetniška dela na področju kompozicije podelila Akademija za glasbo, Kozinovo nagrado pa Društvo slovenskih skladateljev. Kot skladatelj se je uspešno preizkusil v številnih glasbenih žanrih ter za domžalska glasbena društva, Simfonični orkester Domžale Kamnik, Godbo Domžale, Domžalski komorni zbor in druga, ustvaril ogromno skladb, ki so jih društva z veseljem in ponosom izvajali. Njegovo ime je ustvarjalno prisotno tudi v notnih izdajah in glasbenih učbenikih, lepo število pa je za svoj arhiv posnel tudi Radio Slovenija. Zadnjih 10 let je pri Društvu slovenskih skladateljev, katerega predsednik je bil med letoma 2007 in 2010, opravljal nalogo vodje zborovske sekcije. Sodelavci je pripravil 4 koncerte novitet z najkvalitetnejšimi vokalnimi sestavi, prav tako pa je urednik edicij Zborovska glasba. Leta 1971 je ustanovil kulturno društvo Simfonični orkester Domžale Kamnik ter v širši domžalski regiji postavil temelje za uspešno vzgojo mladih glasbenikov in orkestrsko delo. V 25 letih vodenja je igranje dvignil na zavidljivo kvalitetno raven. Kot dolgoletni profesor in glasbeni mentor je imel ključno vlogo pri izobrazbi nekaterih vidnih domžalskih glasbenikov. Skoraj ne znam končati brez besed. Seveda, beseda bo zdaj namenjena zahvali, pa ne samo v svojem imenu, ampak v imenu vseh nagrajencev, letošnjih priznanj in plaket in nagrad občine Domžale. Veliko se je že nabralo različnih mojih priznanj, slovenskih od Ljubljane do Bleda, obe kamniški priznanji, pa šolstvo, pa najvišje šolstvo in tako dalje. Samo živim pa v Domžalah. In v vsakem kurikulumu, naj bodo to različne komisije ali karkoli, tudi piše, živi in deluje v Domžalah. In ponosen sem na to, da nadaljujem pravzaprav družinsko tradicijo domžalsko. Ponosen sem na to, da nadaljujem tisto delo, ki ga je začel moj oče, pa vseh tistih, ki so v tem kulturnem prostoru postavljali temelje glasbeni kulturi
ki je danes na zelo zavidljivem slovenskem in tudi evropskem prostoru. Še eno misel poudaril, kar je zelo pomembno. V vseh naših kulturnih društvih domžalskih, pa bodi si gre za orkester, bodi si, da gre za zborovsko dejavnost ali za godbo, je ogromno mladih. In to je tisto veselje, ki me vedno znova vzpodbuja, da ogromno ustvarjam za mladih, saj se je v moji zakladnici kompozicijski nazbralo že kar 10 zbirk otroških zborov, okrog 23 skladb mladim namenjeno prav za šolsko rabo, pa seveda tudi vse ostalo. Mislim, še vedno bom zmeraj z veseljem ustvarjal za naša društva, ker poznam, kje so meje, koliko lahko zmorejo, kaj lahko ljudem dajo, da je to iskreno in da je to resnično izvedeno z eno prepričljivostjo, ki napolni ljudi z enim optimizmom in z upanjem, da je življenje lepo. Hvala lepa. S tem je današnja slavnostna seja občinskega sveta o prazniku občine Domžale zaključena. Župan vas prijazno vabi na druženje v preddverju in dvorani Acija Bertonclja. Prejemnike nagrad in plaket pa naprošamo, da počakajo v dvorani zaradi skupnega fotografiranja.
Vsi sem pogledal. Kolega. Pa friš. Renate. Kolega sem pogledal, Renate. Zdaj, hvala lepa. Hvala lepa.